Lepo pozdravljeni iz ljubljanskega studia 136, to so Vesti na vesti. Kaj je, Anda, kaj si taka? Malo sem žalostna, no. Zakaj? Ma sej, a veš včeraj, ne, ker ti pač medvedka poklical, če bi vodil vesti pa to, ne. Ja, medija, ja. Pač jaz sem ful mislila, da bova midva, a veš, skupaj pač vodila, ker pač smo se pač pogovarjali in da ga pač ni, ne. Ja, ve, samo ima nekaj drugega dela, ne. Ja, se vem, ja, ampak tako, malo sem tudi nate jezna, Jan, v bistvu, no. A dej, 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 ber, grem, grem na par, ja. Ja, se je valjda. V SDS so ogorčeni nad podelitvijo visokega državnega odlikovanja Tomažu Ertlu. Predsednik Danilo Türk naj bi s tem odlikoval nedavnega prvega človeka komunistične represije na Slovenskem. Sedaj smo priča še podelitvi visokega državnega priznanja oziroma odlikovanja vodi centralnega represivnega organa v Sloveniji, ki je imel ključno vlogo pri teptanju človekovih pravic in teptanju osebne svobode. Tisti, ki so bili udeleženi pri teptanju človekovih pravic, dobivajo ob obletnici demokratičnih sprememb najvišja državna priznanja. Se je še veliko gozdnih živali, no, pa pač so kakšna druga, no. Ja, prav, a danes? Ja, valjda. Tam, daj ga. Mark, ber. V največji opozicijski stranki so zato predsednika pozvali naj še enkrat razmisli o podeljenem odlikovanju in svojo odločitev spremeni ali pa razmisli o svojem odstopu. Türk jim je odgovoril, da je že dobro premislil in da pozival k odstopu ne jemlje resno. Predsednik vlade je medtem razglasil konec krize. Vlada bo v kratkem pripravila paket ukrepov, ki naj bi v prihodnjem letu prinesli neravno velike dosežke. Dobro je, da se je ta padec ustavil in da smo, tako kot nekatere druge primerljive države, tudi mi tehnično iz recesije. Če bomo v Sloveniji ravnali preudarno in premišljeno, za jasnimi cilji in odločnostjo, potem je naš cilj, to smo danes rekli na tej skupini, da prihodnje leto za Božič beležimo, kar se tiče stopnje gospodarske rasti, na letni ravni 1% gospodarske rasti. In da stopnja brezposelnost kot drugi najbolj pomemben kriterij merilo uspešnosti ne preseže prihodnje leto 120 tisoč. Kaj zdaj? Ja, poglej na desno. Se ti zabavaš? Ja, sem debel. Pahor je kljub temu, da 1% rast ni ravno znak prosperitete in da 120 tisoč brezposelnih pomeni, da se bo število brezposelnih povečalo za 30%, zelo zadovoljen s svojimi napovedmi. To je oboje zelo ambiciozno. Predsednik državnega zbora Pavel Gantar je odločil, da izredne seje, ki jo je zahtevala poslanska skupina SDS zaradi prikrivanja podatkov strani Banke Slovenije in NLB glede posojil, ki jih je NLB odobrila podjetjem v skupini Ultra, ne bo. Gantar je takole pojasnil svojo odločitev. A to sami pridejo, ali kaj? Daj mi peze na filju vse, ne? Kot veste, 85. člen ustave govori, da mora predsednik državnega zbora sklicati izredno sejo državnega zbora, če to zahteva najmanj četrtina poslancev državnega zbora. To je temeljni, proceduralni, postopkovno zahteva v ustavi utemeljen zahteva za sklic seje državnega zbora. Seveda pa to ne pomeni, da je možno sejo državnega zbora sklicati na katerokoli poljubno temo, recimo, kar sem razprava o nogometni tekmi, nekaj podobnega. V SDS pravijo, da Gantar ščiti Golobiča. Tanko je ogorčen. Tako je. Ob tem bi rad povedal, da je s to svojo odločitvijo grobo posegel v pristojnost državnega zbora. Namreč državni zbor je edina institucija, kateremu je Banka Slovenije dolžna poročati in skladno z ustavo
tudi neposredno, Banka Slovenije namreč 125. členu ustave neposredno odgovarja državnemu zboru. Očitno je, da je predsednik državnega zbora zlorabil svojo funkcijo izključno samo zato, da bi zaščitil svojega strankarskega predsednika. Komentar dneva o zaresni zahrbtnosti, Boštjan Pihler. Ministrstvo za okolje in prostor je na drugi stopni potrdilo odločbo Agencije Republike Slovenije za okolje, ki francoskemu Lafarge cementu v Trbovljah dovoljuje sežig več kot 100 ton nevarnih odpadkov dnevno. In to za obdobje 10 let. Odločba Lafargeu hkrati dovoljuje še izjemne, ogromne izpuste najnevarnejših snovi v okolje. Drugače pač ne gre. Ob normalnejših ekoloških standardih bi bili dobički za Francoze premajhni. In Francozi so menda za Slovenijo prepomembni, za razliko od Zasavčanov. Naj spomnimo, da je manj kot 200 zaposlenih v Lafargeu že brez sežiganja odpadkov letno ustvarilo okrog 10 milijonov evrov čistega dobička. Premalo. Da bo dobiček še bolj po meri Francozov, je sedaj Lafargeu dovoljeno sežigati nevarne odpadke in pri tem spustiti v okolje tolikšne količine organskih strupov, tudi rakotvornih, kot bi jih sicer lahko skupaj spustilo kar 20 klasičnih sežigalnic odpadkov. To in druga podobno grozljiva dejstva, vse to je dobro znano vsakomur, ki je po dolžnosti ali pa kar tako vsaj malo pokukal problem Lafarge. Prekleto klečeplazanje. Koliko politikov, različnih strokovnjakov, novinarjev in drugih ve za strahotno krivico nad prebivalce Zasavja? Pa so zaradi gnile preračunljivosti tiho oziroma delujejo celo francosko korist. Ta izrojenost je gonilo Lafargevega uspeha. Ključno vlogo pa seveda igrajo slovenski politiki. Te tragične karikature majhnosti, ponižnosti in votle nadutosti. Preteklost je sicer pokazala, da je Lafarge visoko nad slovenskim političnim peskovnikom. Vse so mu v 7 letih, odkar je v Sloveniji, iz roke jedle 2 levi in 1 desna vlada. Kljub temu pa smo Zasavju prepričani, da lahko glavne Lafargeve politične botre danes najdemo v stranki Zares. Začelo se je že s sumljivim, netransparentnim francoskim prevzemom Trbovske cementarne leta 2002, ko je bil okoljski minister Janez Kopač, takrat LDS, sedaj Zares. Le nekaj mesecev po prevzemu je Kopač Lafargeu odobril poskusni sežig več kot 30 tisoč ton nevarnih odpadkov. In tako naprej. Letos so na primer predstavniki stranke Zares bili edini, ki niso podprli izvedbe zagorskega referenduma o sežiganju odpadkov za Savjo. V tej luči je razumljive tudi to, da je Lafarge v več let trajajočem postopku izdaje okoljevarstvenega dovoljenja najel odvetnico Bredo Razdevšek, soprogo enega osrednjih protagonistov Zaresa. Kot da nam želijo sporočiti, koza nostra. Ja, zahrbtno, pokvarjeno, a vse eno predvidljivo. Zares. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Pogovor v okviru Divje misli, foruma, ki ga Ministrstvo za kulturo organizira kot intervencijo v prostor kulturnega dialoga, bo potekal o gledališču 21. stoletja in njegovi umeščenosti v mesto Ljubljana. Vabi vas, Emil Hrvatin. Ideja pogovora je razpravljati o tem, kako gledališče participira v mestu, kakšna je vloga njegova in ali mesto Ljubljana prenese izgradnjo nove gledališke stavbe, ali je ona potrebna ali ne. O tem se bojo pogovarjali Dušan Jovanović, Meta Hočevar, Dragan Živadinov, Janez Janša ter študentje, ki so arhitekture, ki so pač pripravljali projekte v okviru raziskave TACE. Evo medu gre! Stari, to ni medij. To je ponaredek zdaj, no. To je zdaj nek fejk, kle. Ne moram kupati čisto sazga medvedja, ki mi ga prineseš zdaj sem. Ali pa želim. Daj si pa užala medota. Na ve. Se niste. Medan. Ali spuki, on veš. 6. decembra bo v slovenskem mladinskem gledališču praizvedbo doživela Peklenska pomaranča, igra z glasbo. Predstavo je režiral Matjaž Pograjc v vlogi mladostnišnega prestopnika Aleksa, ki ga država podvrže novi metodi zdravljenja, pa se bo predstavil Primož Bezjak. Pa se ti zdi primerno zdaj na Facebooku visetke? Nikoli se ne boj, če strah imaš v srcu in ženi ga takoj. Ja. Kaj je tole? Knjiga, to je knjiga, ki ste jo vi eno takole spis.
pisali. Vedno sem imel brez uma umno občudovanje do tistih, ki lahko slušijo knjigo o brat. Tukaj piše anična oranža. Še vreme? To? Mi to prav, da nao zime, da je že pomlad. Klek! Iz Ljubljanskega studija 136, to so bile Vesti na Vesti. Končno zima, že uvidno!